Občina Kočevje v zadnjih letih veliko pozornosti namenja urejanju otroških igrišč. Nekatera med njimi so že precej dotrajena, zato bodo v letošnjem letu dočakala prenovo. S krajinsko arhitektko Tanjo Štajdohar smo se pogovorili, katera igrišča bodo v prvem planu. Za letošnje leto imamo v planu dokončati montažo v Titovem parku, ki se ni izvedla zaradi veliko padavin v koncu lanskega leta. Sicer pa se večja investicija načrtuje za igrišče v Mahovniku, ki je v bistvu na vasi, ampak je dejansko neko tako prispevno območje tudi iz mesta Kočevje. Sicer pa imamo v planu preglede po vseh vaseh, vseh otroških igrišč in po letošnjem letu menjavo tistih igral, ki so popolnoma že dotrajena, se pravi, v bistvu niso več varna. Vemo, da so takšna zagotovo v Štalcerjih, v Koblerjih, v Gorenju. Imamo pa tudi nekatera naselja, kot so na primer Mlaka, Slovenska vas, ki so zelo velike vasi, ki imajo zelo veliko otrok, so pomlajene vasi, kjer se mogoče več let te stvari niso urejale in tja bomo razpršili ta nekatera sredstva. Se pa vedno večji delež sredstev nameni na bolj mestna območja, zaradi tega, ker sem gravitirajo otroci, ki živijo v večstanovanjskih objektih in nimajo te priložnosti lastnega vrta za igro in teh več varnih zelenih površin. Vemo, da je treba biti recimo pri otroških igriščih še toliko bolj pozoren, recimo na njihovo, da se krepi njihova dinamika, motorika in tako naprej. Kako k temu pristopate? K temu vedno pristopamo na način, oziroma bom rekla skoraj vedno, da se na lokaciji dobimo z otroci. In otroci vedno povejo, kaj jim je tam dobro, kaj je že zdaj super funkcionira, kaj imajo radi na tisti lokaciji in kaj bi oni spremenili, kaj bi izboljšali. In vedno se pogovarjamo o načinih igre, ki jih imajo radi. Se pravi, na kakšen način se oni radi igrajo. In pa pri udeležbi na delavnicah je potem tudi razvidna starostna skupina tistih otrok.